Zakaj se mi zdi, da me kdo jemlje resno za njih? Ne obstajam in to že odvedno, oj spudi se spudi na delo, potreba, da ne pozabiš pospravit nereda. Vem, da ne poznaš sveta, saj še premlada si, a pravim ti poslušaj, kaj ti starec govori. Manjka vam poguma, pomehku ženi ste vsi in nihče vas naučil ni, kako pozdraviti. Samo nesramna smrklja si, ujeta v svoji čredi, ponavlja se vsak dan ti v tej neskončni bedi. Kaj si za sanjana, moreš se trudit, dobro počutje je treba zaslužit. Pojdi nazaj spat, pojdi nazaj spat. Svet pustil me tukaj je in sam je šel naprej. Nič mi ni več jasno, vse se spremenilo je. In mladih ni več zunaj, kot smo mi nekoč bili. Zakaj me ne pogledaš več, če s tabo govori? Pojdi nazaj spat, pojdi nazaj spat. Zakaj se mi zdi, da me kdo jemlje resno za njih, ne obstaja. Intervju, da se predstaviš, kdo je Kiki? Band? Kdo je Kiki in band? Ja, petka. Okay. V bistvu smo Kiki kot solistka in band kot spremljava. In so sicer moji komadi, ampak v bistvu vsi delamo na teh live verzijah skupaj, tako da so nekak produkt vseh nas. Okay. Od kdaj Kiki deluje? Od lani septembra. Ja. Jaz sem te prvič videl na Floating Castle Festival in sem bil čest navdušen. Hvala. In to je res nekaj frišnega, novega, muzikaličnega na sceni v Sloveniji.
hvala. Ja. Od kdaj z glasbo se ukvarjaš? Uradno pesmi izdajem od lani. Uh-huh. Ampak prej sem pa že pisala, pa bolj zase. Glasbena zobrazba? Pevski zbor. Okay. A so še kakšni člani benda? Razen ja, Jaka Ferjančič, kitarist. Ja. Ne vem, kako je z njegovo izobrazbo, pač je bil na kitari, tako ja, ja. In on dela, pač on se sam dela te spremljave, ker jaz to nimam pod kontrolo, ne znam not in tega. Potem se pa še backvokalistke, ki so v bistvu moje sošolke iz gimnazije in pa prijateljica iz musicala, ki smo pač skupaj nastopale. In ja, smo že prej pele skupaj tako v raznih tako coverih pa to. Imamo pa še gostjo danes, ki je pa Nina Slavec in bo prišla pol kasneje, boste lahko slišali. Torej, samo je kitara od inštrumentov? V live verziji, ja. Pa pa imamo v tej inštrumentalni verziji v internetnem svetu, je pa pač računalniško narejeno z inštrumenti. Ok, kakšni nastopi? Ja, zdaj bomo imeli še poleg Floating Castle, ki smo nastopali, bomo zdaj še na Kavč festivalu, še v soboto. In ja. Na Metelkovi? Ja. Ok, ja. Pa povemo, da ljudje ja. Vedo. Ja, galahala. Album? Album pride pa ven 12. marca. Ok, ko mi čakam. Hvala in lep nastop. Hvala. Uživajte, tako kot mi, v vaši glasbi. Hvala. No, samo še na hitro povem, ta nastop se prenaša preko radija in preko live streama, zaradi tega so v bistvu tle mikrofoni, ki vodijo samo do njih in ne do nas, zato vi slišite samo nas, raw, brez pač ozvočenja, oni pa slišijo pač vse. No, samo da veste, zakaj imam mikrofon in zakaj pol ne govorim brez. Ne? Naslednja pesem se imenuje Se ne govori. Stay.
tobom počakala, da se stemni, da pri sebi po kupčkih jih uredi. Nekaterih stvari se ne govori, to nimam prostora za druge ljudi. Zato bom počakala, da se stemni, skrivnosti. Hvala. Naslednja pesem pa se imenuje Galaksije in govori o eskapizmu. Zapraš
predstavljaš si. Hvala. Naslednja pesem pa je cover pesmi, ki se imenuje Come Little Children iz filma Hokus Pokus, ki smo naredili malo svojo verzijo in mi je Nika pomagala pri tej akapeli, tako da hvala, ker je bilo malo zahtevno. Ja, Come Little Children. Come little children, I'll take thee away into a land of enchantment. Come little children, the time's come to play here in my garden of shadows. Follow sweet children, I'll show thee the way through all the pain and the sorrows. Weep not, poor children, for life is this way, murdering beauty and passions. Ooh. Hush now, my children, it must be this way, to weary of life and deceptions. Rest now, my children, for soon we'll awake into the calm and the quiet. Pesem je malo bolj emo in se imenuje Zaman. In se gre o tem, kako ne moreš spremeniti ljudi in kako je to lahko včasih depressing. In to je sporočilo. Ok, Zaman. Dnevi se v tedne, meseci se v leta, leta v desetletja spreminjajo vsak dan, leta v sekunde, meseci v tedne, ure v minute, vrsta čas zaman. Boli me, ko ti rečem, a nekdo naj to stori, ker zdaj končno vem, da z mano nič narobe ni. Če me kdo posluša, ne vem, če mu je mar. Leto zdravljenja pozdravi me nikdar. Ali me kdo vidi, ve, da krvavim. Se zaveda, da se iztekajo moči mi. Vedno te lahko samo gledam od strani. Ti tako na glas kričiš, a jasno ti še vedno ni. Dnevi se v tedne, meseci se v leta, leta v desetletja spreminjajo vsak dan. Leta v sekunde, meseci v tedne, ure v minute, vsta časa man.
čas mineva, tudi če nič ni spremenilo se. Pesem se imenuje Jaz pa ne spim. Naša kolegica Nina Slavec, ki bo pela zaenkrat back vokale, ampak potem v naslednji pesmi bo pela pa glavne vokale. No ja.
Anyway, ta pesem se imenuje Drobižek in govori o mojem odnosu do denarja, ki ni najboljši. Najprej so sivi, nato so rdeči, sledijo rjavi, za njimi zeleni. Na koncu nikoli dovolj jih ne bo, saj vedno nekdo želi več si. Pisani šopek nesmisla počiva, v žepu na mojih hlačah. Od nekdaj pravilno ga cenit ne znam, saj vreden ni nič, dokler ga imam. Kaj vse sem naredila, le da bi ga dobila vse. Nikomur ne moram zaupati, peče me vest in srce me boli. Vsi drobiškonosni posli, odvedno zelo so precenjeni. Očitno vseno je, koga boli, samo naj moj žepek popoka po šivih. Saj si smo že dolgo izprijeni, pohlepe živi, ki važno mu ni. Težko dam od sebe, kar redko imam, od nekdaj pravilno ga cenit ne znam. Težko dam od sebe, kar redko imam, od nekdaj pravilno ga cenit ne znam. Težko dam od sebe, kar redko imam, od nekdaj pravilno ga cenit ne znam. Težko pesem pa se imenuje Zvezdna noč in je zadnja pesem, ja, pozdrav povedati. In, in smo jo napisali z Nino Slavec in v bistvu tu delamo zdaj video spot, ki bi ga mogli delati lani, decembra, sem pol ga nismo, ker skratka, video spot pride ven marca in bo tako cute, tako da Zvezdna noč. Video spot bo tudi na YouTubeu, in bo prišel ven, mislim, da hkrati z albumom, tako da bomo naredili nek tak release day, kjer bo vse hkrati. Kiki, ja? Day. Okay. Da se prepustiš, pa te vzamem svojo
kakor da bi pila vino, sladko tvojo pijem kri. Sem spackala ti resnico, sem lagala ti v obraz. Besede tvoje moje so, ko iz ust jih kradem ti, vrnem ti jih spremenjene in življenje lepšam ti. Saj počnemo tu vsi, kar povprašaj med ljudmi, v nama to je prirojeno, kaj spreminjali. Obljubila. Ampak zakaj če v knjigah nekaj takega živi? Zakaj v nama tega ni? Ko sem prvič te obila, mi srce je zagorilo. Sanjala sem, da ljubezen prava bo k meni sama prišla. Prazne zdaj so ti besede, so pred mano skrile se. Daj mi sonce, daj mi cvetje, daj mi zvezde. A zvezdna noč se je bleščala, ko me grel je tvoj objem. Skupaj bova vse prestala, saj sva si to obljubila. Skupaj bova vse prestala, saj sva si to obljubila. Hvala. Hvala.